pozdravljeni v imenu našega Boga. Hvaležni smo mu, da se lahko ponovno zbiramo na bogoslužjih v naših cerkvenih prostorih. Hvala tudi vsem, ki nas spremljate na e-bogoslužjih. Želimo še naprej tudi preko socialnih omrežij oznanjati Božjo besedo, da čim več ljudi lahko sliši, da Bog ljubi vsakega in ima čudoviti načrt za njega. Povabim vas tudi na bogoslužja v našo cerkev. V nadaljevanju pa odprimo naša srca in dajmo slavo in čast našemu Bogu skozi pesem, slavljenje in čaščenje. On vodi me, to milost je, to laž bo našlo je srce. Kjerkoli sem in kamor grem, on vodi me in jaz to vem. On vodi me, on svojo roko vodi me. Predano naj ti bo srce, saj tvoja roka vodi me. Čvrsto ti roko bom podal, vse temnih ne bom več bal. Na rame svoje me boš vzel, s teboj bom srečen in vesel. On vodi me, on svojo roko vodi me. Predano naj ti bo srce, saj tvoja roka vodi me. Zapustil bom zemljo, takrat bom s tvojo milostjo ovenčal zmago smrtni boj. Čez Jordan se podal s teboj. On vodi me, on svojo roko vodi me. Predano naj ti bo srce, saj tvoja roka vodi me. On vodi me, on svojo roko vodi me. Predano naj ti bo srce, saj tvoja roka vodi me. Vsemi potmi seznanjen si ti. Če bi zbežal, tudi tam bil bi ti. Vse skrite misli ti že poznaš. Razumeš vse, kar čutim in sem. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav ne poznaš.
Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Moje srce vse tihe želi. Ti vse razumeš, ker živel si tu. Nam bil si enaka, brez greha potom. Z nami si usmiljen in poln dobro. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Po imenu me kličeš in za me skrbiš. Kadar padem, me dvigneš spet in pritegneš v svoj objekt. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Po imenu me kličeš in za me skrbiš. Kadar padem, me dvigneš spet in pritegneš v svoj objekt. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Oče, hvala ti, da ljubiš me, čeprav me poznaš. Pozdravljeni. Danes želim pridigati na temo napačna valovna dolžina. V aprilu smo praznovali velikonočne praznike. Naslednji večji krščanski prazniki so binkošti. Med veliko nočjo in binkošti beremo v Svetem pismu, da se je Jezus 40 dni prikazoval po svojem stajenju. Preden je odšel nazaj v nebesa, je učence dal pomembno nalogo ali zapovedi, katere veljajo tudi danes. Ko so bili zbrani, so ga vprašali: Gospod, ali boš v tem času obnovil Izraelsko kraljestvo? Rekel jim je: Ni vaša stvar, da bi vedeli za čase in trenutke, ki jih je Oče določil v svoji oblasti. Toda prejeli boste moč, ko bo Sveti Duh prišel na vas in boste moje priče v Jeruzalemu in po vsej Judeji in Samariji ter do skrajnih mej sveta. Učenci so vprašali Jezusa, ali bo v njihovem času obnovil Izraelsko kraljestvo. Ali spraševali so, kdaj bo Izraelsko kraljestvo spet postalo mogočno. Učenci so videli vstalega Jezusa in pričakovali so, kdaj bo Jezus razodel svojo moč. Toda bili so na povsem napačni valovni dolžini. Jezus jim je povedal, da časi in datumi niso njihova skrb. Njihova naloga je, da so priče, da pričujejo o Jezusu. Učenci so želeli politično neodvisnost za Izrael. Jezus pa jim pravi, naj čakajo na obljubo Svetega Duha. Na Jezusa so še vedno gledali kot političnega voditelja. Jezus pa je imel širše ideje, načrt od Izraela. Rekel jim je, naj evangelij ponesejo do skrajnih koncev sveta.
Toda prejeli boste moč, ko bo Sveti Duh prišel na vas in boste moje priče v Jeruzalemu in po vsej Judeji in Samariji do skrajnih mej sveta. Pozneje tudi apostol Pavel oznanja, da smo poslani od Boga. Za voljo Kristusa smo torej poslani. Po nas vas kliče Bog. Za voljo Kristusa vas prosim, spravite se z Bogom. Jezus je dal svojim učencem in cerkvi zelo jasno nalogo. Naj oznanjajo spravo, ki jo je Kristus storil na križu, in vabijo ljudi, naj se spravijo z Bogom. Jezusov namen ni bil na zemlji vzpostaviti politično oblast ali ustanoviti novo religijo, krščanstvo, ampak cerkev. Še vedno je napačno prepričane mišljenje mnogih, da je cerkev zgradba. Cerkev so ljudje, ki so sprejeli Jezusovo spravo na križu in se spravili z Bogom po Jezusu Kristusu in sledijo Kristusa. Apostol Pavel opisuje cerkev. Ob svojem prihodu sta zbrala vso cerkev in poročala sta ji, kaj vse je Bog storil po njiju in kako je poganom odprl vrata vere. Pavel pravi, da se je cerkev zbrala in potem sta poročala vse, kar je Bog delal na različnih krajih. To se dogaja tudi danes v cerkvi, kjer je Kristus in delovanje Svetega Duha v centru. Ljudje pripovedujejo svoja doživetja. V Jezusu sem našel mir, spravil sem se z Bogom, Bog me je ozdravil, Jezus me je osvobodil droge, v zakonsko zvezo je prišla ponovno ljubezen, doživel sem čudež, zdaj razumem, zakaj je prišel Jezus. Delovanje Svetega Duha v mojem življenju je prineslo spremembe. Polno je zgodb, ko deluje Sveti Duh. Danes zelo malo slišimo takšna pričevanja v cerkvah, kot da bi bili na različni valovni dolžini z našim Bogom. Učence je zanimala politična neodvisnost, saj so bili pod rimsko oblastjo. Da Bog ve, kje potrebujemo svobodo. V našem srcu. Če ni harmonije, sprave v našem srcu, ni nobene svobode, miru, radosti. Jezusovo poslanstvo je bilo sprava med ljudmi in Bogom. To je tudi prvo poslanstvo cerkve. Če to ni prvo poslanstvo cerkve, potem je cerkev na napačni valovni dolžini z Bogom. Potem je vprašanje, če je še sploh cerkev, ki jo želi Bog. Sprava ljudi z Bogom pa ni preprosta naloga. Urejanje odnosov je težka zadeva. Za človeštvo misija nemogoče. Jezus je to vedel. Zato je učence učil, pripravljal na trenutek, ko jih bo zapustil in bodo potrebovali pomoč Boga ali Svetega Duha. V Janezovem evangeliju 14. poglavju od 16. do 18. vrste beremo: Jaz pa bom prosil Očeta in dal vam bo drugega tolažnika ali pomočnika, da bo ostal pri vas vekomaj. Duha resnice, ki ga svet ne more prejeti, ker ga ne vidi in ne pozna. Vi ga poznate, ker ostaja pri vas in bo v vas. Ne bom vas zapustil sirot, prišel bom k vam. Tako kot je Jezus prišel na zemljo, je prišel Sveti Duh in začel nadaljevati Božje delo. To se je zgodilo na Binkošti.
Krst v Svetem Duhu ni samo simbolično polaganje rok na ljudi, ampak v njem prihaja sam Bog k nam. Sveti Duh je življenje vsega, kar Bog počne. Doživetje prihaja po njem. Ni nekaj mrtvega, hladnega. Daje življenje. Jezus je za nas storil vse in vse, kar je storil, je bilo za nas. Ničesar ni storil samo zase ali v svojo lastno korist. Prišel je za nas, bil rojen za nas, živel in delal za nas, učil in ozdravljal za nas, trpel, umrl, vstal in šel v nebesa za nas, ozdravljal za nas. Poslal Svetega Duha za nas in ponovno pride po nas. Naredil nas je za dediče vsega Božjega blagoslova. Slavljen Bog in Oče našega Gospoda Isusa Kristusa, ki nas je v nebesih v Kristusu blagoslovil z vsakršnim duhovnim blagoslovom, pravi Božja beseda v Efežanom 1. poglavju, 3. vrsti. Resnica je, da se Jezusovo delo ni zaključilo z odhodom k očetu. Toda govorim vam resnico, za vas je bolje, da grem, kajti če ne grem, to lažnik ali pomočnik ne bo prišel k vam, če pa odidem, vam ga bom poslal. Sveti Duh je prišel kot poslan od očeta na sinovo prošnjo in s tem mi nimamo nič. To ni naš projekt. Sveti Duh je poslan ali prihaja zato, ker hoče. To je njegova suverena milost. On počne, kar počne. Mi ga potrebujemo in on se odziva, ko prosimo. Prejmemo. Če ne kažemo znakov življenja, ki so delovanje Svetega Duha, kdo bo sploh mislil, da je Bog v nas ali med nami? Mogoče je to tudi en razlog, zakaj se ljudje izogibajo Boga oziroma cerkve. Ljudi lahko obsojamo z nevero ali brezbrižnostjo do Boga. Toda cerkev je za takšno stanje lahko sama kriva, ker ji primanjkuje znakov življenja in predstavlja podobo brezčutnosti in mrtvila. Kjer ni življenja, ni privlačnosti. Živi ljudje se odzivajo na življenje. Bog je živ. Jezus je stajenje in življenje. Zato je poslal Svetega Duha. On je večni duh. Danes ni drugačen kot nekoč. Nova zaveza ne vsebuje niti ene besede, ki bi napeljevala na to, da se bo duh odmaknil ali spremenil, ali da je bilo delovanje Svetega Duha samo za prvo cerkev. Kako sem lahko izpolnjen v Svetem Duhu? V Janezovem evangeliju v 7. poglavju od 37 do 39 vrste beremo. Na zadnji, veliki dan praznika je Jezus stal in zaklical. Če kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. Kdor veruje vame, bodo kakor pravi pismo iz njegovega osrčja tekle reke žive vode. To pa je rekel o duhu, ki ga bodo prejeli tisti, kateri so sprejeli verovanj. Duha namreč še ni bilo, ker Jezus še ni bil poveličan. Svetega Duha si ne moremo zaslužiti z našim dobrim življenjem, niti ne izmoliti z našimi molitvami. Reinhard Bonke, ki je doživel silno delovanje Svetega Duha v svoji službi za Boga, pravi:
sprejeti Svete Duha ne predstavlja borbe ali znojenja, ampak preprosto dovoliti Duhu vstop. Ne proizvajamo njegove moči, ne aktiviramo ga in ne pozivamo moči Svetega Duha z molitvijo, z nojem, agonijo, česam koli drugim, dobrimi deli. Oče nam je dal Duha kot dar, ne pa kot nagrado ali plačilo, ki si ga zaslužimo. Jezus je dejal, če je kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. Kdor vame veruje, bodo iz njegovega osrčja tekle reke žive vode. To je več kot samo, da pastor, duhovnik, škof, kdorkoli položi roke na nas, da bi prejeli Svetega Duha. To je izpolnitev v Svetem Duhu, ki daje življenje, moč, da živimo in oznanjamo Kristusa. Janez Krstnik je dejal, jaz vas krščujem v vodi za spreobrnenje. Toda on, ki pride za menoj, je močnejši od mene in jaz nisem vreden, da bi mu nosil sandale. On vas bo krstil v Svetem Duhu in ognju. Želimo verovati Jezusu. Želimo, če še nismo, se spraviti z Bogom. Želimo živeti v moči Svetega Duha. Želimo žejati po Bogu. Želimo ostati na isti valovni dolžini z našim Bogom. Potem se skupaj združimo v molitvi in prosimo Svetega Duha, da deluje v naših življenjih. Jezus, hvala ti za tvoj popolni načrt, da nas nisi zapustil same, ampak si poslal Svetega Duha, ki želi delovati v našem življenju. Prinašati hrepenenje, žejo, moč, da se spravimo s tabo. Da te prosim, odpusti nam vsak greh, ko nismo moče želi po tebi in so nam bile vse druge stvari pomembnejše. Prosimo te, pomagaj nam, da ti dovolimo, da Sveti Duh vlada svojo močjo v našem življenju. Jaz te prosim za vsakega, tudi tiste, ki služijo k tebi, pa se mogoče danes bolj zanašajo na svojo moč, kot na moč delovanja tvojega Svetega Duha. Sveti Duh, znova se nas dotakni. Dotakni se svoje cerkve, daj življenje, Gospod, da so ljudje dotaknjeni s tvojo milostjo, da doživljajo moč osvoboditve nad grehom, Gospod, nad stvarmi, ki nas velikokrat vežejo, kontrolirajo in kradejo svobodo v našem srcu. Jezus, jaz te prosim, da v tem času, ko se bomo tudi spominjali na binkošti, da si ti poslal Svetega Duha, resnično žejemo in hrepenimo po tebi, kajti ti si vse storil in tudi Sveti Duh je dar, zato ti odpiramo srca in Sveti Duh deluje v svoji moči in prinašaj življenje. To te prosimo, vsemogočni Bog, Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Amen. Želim vam naprej blagoslovljeno nedeljo in ne pozabimo, obljuba Svetega Duha je med nami.
Iščimo, imejmo odprta srca. Ne bodimo na napačni valovni dolžini. V mesecu maju bomo praznovali ponovno binkoštne praznike. In v tem času želim več časa posvetiti ali govoriti o Svetem Duhu, o delovanju Svetega Duha, o delovanju Boga danes na zemlji. Lepo nedeljo in še enkrat Božji blagoslov.